gremo enega fakta, ker nam je res srce pokazal. Gremo obiskat in se bomo malo zahvalili, malo predstavili gasilsko delovanje. Imamo, gori nekaj za šulo, boš zdravljen, sami, gasit, gremo. Pa rame čelado, pa jopič. Gremo, da te da tudi oprema. Ne, pa hitro, pa glav. Hitro, da se pa tam. Samo pa si čelo, da se čelo. Dušan, Felix, Lidva, naročnik, koliko prijemo, kaj začneta s kašenjem. Ostali, pripravite orodje, zavarovanje lokacije, tu bo tu. Brenko, gremo tukaj na visok plan. Ok, še minuta do lokacije. Ti boš šel tukaj, imamo čista vrata, ne? Gremo takoj v cev, vzameva cev, bova se približala ognu in bova začela gasiti.
Umero, pa se kri, vidim za roko, pa se kričva, voda! Pa se piva. Samo nehava, pa greva bolj blizu. Zdaj smo pogasnila. Naprej to dobro fantje, da ne vej.